Drage gledalke, dragi gledalci, dobrodošli v finalu. Danes nas čaka srečanje med večnimi rivali, to so modri in rumeni. Čaka nas definitivno zanimiva tekma, vsi so že dobro ogreti. Sicer modri imajo enega igralca manj na igrišču, kajti en je poškodovan, en je pa tudi malo poškodovan. In postaja napeto, sodnik bo označil začetek srečanja. Vrga je kovanec. In konec srečanja, rumeni so povedli v zadnji minuti, neverjeten preobrat čisto na koncu. Rumeni so prvaki, modri pa gredo domov sklonjenimi glavami.